Ej, fol, kaj zdaj? Dobrodošli v moj tutorial o hujšanju. Že lani sem v tem času naredil en video na to temo in zgleda vam je bil kar zanimiv. Tako da sem rekel, da se bom leto zadeve lotil malo bolj resno. No, hujšal sem približno tako, kot sem lani rekel, da je najboljše, torej več športov, manj hrane, predvsem manj ogljikovih hidratov in še bolj predvsem manj cukra. Ampak preden gremo na rezultate, bi rad še malo pokomentiral video, ki ga je Špela Vehar posnela o meni. V lanskem videu sem namreč rekel, da so njeni nasveti za hujšanje obupni in to ji ni bilo lih najbolj všeč. Hej, dragi moji krompirčki, evo danes bom naredila malo drugačen video, ki ga mogoče niste najbolj vajeni. In to bo respons video na video Marka Žerjala. Zakaj pa ga niso vajeni? Kaj je, ker tokrat prvič na nekaj odgovarjaš, ali ker imaš tokrat v videu nekoga, ki dejansko nekaj ve o prehrani? Marko me je pokritiziral zaradi tega, ker pravim, da ni dobro, da se ljudi uči, da naj manj jejo in več športajo. Ja, kako odpiljena teorija. Seveda me je pokritiziral tudi zaradi tega, ker pravim, da sladkor, dodani sladkor, da ni noben bavbav. To je ta njena znanstvena hipoteza. Sladkor ni bavbav. Res visok akademski nivo debate. In pa pokritiziral me je tudi zaradi tega, ker trdim, da manj ko jeste, bolj se na dolgi rok redite. Kot vidite, so bile vse kritike na mestu, tako da hvala, da ste bili z nami in se vidimo naslednjič. Ne, sej bomo šli čez njen video, ker če mislite, da ga začne neumno, potem ne veste, kaj vas šele čaka. Seveda jaz sem za šport, da se razumemo, ne pa za šport, ko je človek podhranjen. Kot bo lahko Marko tudi sam zase ugotovil, če ne ješ prav dosti, potem nimaš energije za šport. Ja, ker taki so ponovadi ljudje, ki se trudijo hujšati, ne? Podhranjeni. Ne razumem, zakaj se ta ženska dela, kot da so nasveti za hujšanje mišljeni za folk z 0% telesne maščobe. Ne boš verjela, ampak mišljeni so ne samo za folk, ki ima telesno maščobo, ampak ki imajo preveč. To je nekako poanta. In če te ljudje športajo in jejo manj, se ne bojo kar sesedli zaradi pomankanja energije, ker jo imajo na zalogi. Zelo rada bi videla Markota, ki ne je nič in gre pol z menoj recimo na en kolesarski izlet. Rajši umrem. In bomo videli, kako bo sopihal za mano v klanc. Po mojem, ne bo mu šlo lih dobro. Ja, verjetno res ne, ker če človek konča v tvoji družbi, pol mu po definiciji ne gre lih dobro. Fora je o tem, da če hočeš ti športati, potrebuješ energijo in to energijo dobiš iz hrane. Ja, vem, sem jo že. Glej to energijo tukaj. Drugače pa je to ena najbolj tečnih stvari, ki jih dela cel video, da meša med folkom, ki bi radi shujšali in vrhunskimi športniki. Pozanimi se med ljudmi, ki tečejo maratone. Kako oni, kaj vmes pijejo med maratonom? Cukr, čisti cukr, gele. Ja, med maratonci so ful popularni te sladki napitki. Tega tam najdeš ful. Veš, česa ne najdeš med maratonci? Ljudi, ki rabijo shujšat. Ženska se cel video dela, kot da so moji nasveti bili mišljeni za folk, ki preteče 200 km na teden. Kot da mislim, da manj, ko bojo jedli, boljše bojo tekli. Itak, da če športaš kot dno, rabiš dosti je zdraven, ampak nisem govoril o temu. Govoril sem o ljudeh, ki večino dneva sedimo. Tudi če to počnemo na tako čudovitih stolih, kot je ta uvičer, ki ga lahko do 5. julija dobite po dodatno zniženi ceni zaradi njihove end of school akcije. Če pa zamudite to akcijo, pa kot ponovadi z mojo kodo MARKOZ za 15% popusta. In potem boste lahko tudi vi rekli, takšen stol imel bom tudi jaz. No, tudi če to počnemo na takih stolih, še vedno ne moremo kar jesti, kolikor hočemo, brez da bi se zredili. Seveda je težko človek, če nisi nič jedel ali pa če si zjutraj jedel jajce na oko. Tam ni ogljikovih hidratov, skor nič. Rabiš energijo. Pojedi 10 banan, tako kot jaz zjutraj, pa boš videl. Bom videl kaj? Kako pogrešam normalno hrano? Ne morem verjeti, da je to dejanski prehrambeni nasvet drugače. Pojedi 10 banan na dan, vsak dan do smrti. Ki potem, ko ti začnejo te banane zbijati voljo do življenja, ne bo mogla priti dovolj zgodaj. Ker če boš ti človeka se stradil, da mu boš rekel, da manj je, potem ne bo imel nobene želje in volje po telesni aktivnosti. Ker folk, ki se cel dan baše, pa prav prekipeva športno vnemo, ne? Rešitev ni, da ti ješ manj, kot so tvoje potrebe. Ja, rešitev je natanko to. Poješ manj kalorij, kot jih porabiš in boš zgubil telesno težo garantirano. Ne vem, kako ima lahko kdo težave s tem. Kot da bi rekla, da rešitev za to, da si vsak dan pijan, ni, da začneš pit manj, ampak da nehaš dajati radensko v špricer, ker ni problem v alkoholu, ampak mehurčkih. Glejte, po moje dejansko kaj takega misli, glede na to, kakšne ideje ima drugače glede pitja.
In energija, ki jo možgani potrebujejo za svoje delovanje, dragi Marko, je glukoza. In če ne zaužiješ dovolj glukoze med tednom, potem pač piješ alkohol med vikendom. No, tukaj bi izpostavil samo eno manjšo napako v tej znanstveni teoriji in to je, da alkohol se ne pretvarja v glukozo. Se ne! Ženska si pravi prehrambena svetovalka in nima razčiščenih osnovnih znanstvenih pojmov, kar se tiče prehrane. Vem ja, kaj takega pa si res ne bi pričakoval od veganke. Te drugače pa ne rabiš biti ne vem kakšen znanstvenik, da veš, da je to teorija brez vsakega smisla. Mislim, da vsi vemo, da če imaš žurko s kolegi in te pošljajo po gajbo piva, ti pa prideš nazaj škatico čokoladic, folk ne bo lih navdušen. Ampak za take stvari vedet, rabiš najprej imeti prijatelje in biti vabljen na žurke, tako da... Ja, mogoče mi niti ne čudi, da Špela ni na to pomislila. Zakaj se ljudje redijo? Tule ti bo verjetno zvenel zelo tako znanstveno fantastika, pa zelo čudno. Ne, samo zelo glupo. Ampak, pazi to, maščoba, ki jo ješ, je maščoba, ki jo nosiš. Ja? Ne! Da nisi ti slučajno kaj spila, preden si šla to snemat, ker ti je manjkalo glukoze, ker kaj the fuck govoriš? Maščoba, ki jo nosiš, je maščoba, ki jo naše telo proizvaja, ko imaš viška kalorij. Če bi pod kožo imel olivno olje, mislim, da bi se malo čutilo. Če mi ne verjameš, poglej v zvezek iz osnovne šole od gospodinstva in si poglej definicijo ogljikovih hidratov. Zvezek od gospodinstva iz osnovne šole. Torej bi rada, da grem pogledat najbolj glup zvezek, najbolj glupega predmeta, najbolj glupe šole, kar sem jih kdaj obiskoval. Ja, okej, zdaj vsi vemo, s kje ženska črpa svojo znanstveno podlago. Zakaj? Ker rabijo energijo. In tudi ti jo rabiš za vse svoje videe, da boš malo več video še postil. Jaz bi rada vsak dan videla en tak tvoj video, da se mu malo nasmejem. Ja, jaz tudi, ampak nažalost ni tako enostavno, ker moji videi rabijo pripravo in raziskave za razliko tvojih. Mislim, samo poslušajte te njene prehrambene nasvete. Bi ti jaz priporočala sledeče. Skini maščobe, skini proteine, zaradi tega, ker te stvari vplivajo na visoke ravni inzulina v tvojemu telesu. Kaj ti mene malo zezaš? To je tako obupen na svet, da je težko verjeti, da ženska misli resno. Če uživaš premalo proteinov, bo to imelo zelo slabe učinke na tvoje zdravje in počutje. Da ne omenim, kako je to slaba ideja, če hočeš pridobivati mišično maso. In maščobe so nujne za naše zdravje. Brez njih tvoje telo sploh ne more absorbirati vitaminov A, D, E in K. Baši se z rižem, baši se s krompirjem, baši se s sadjem, baši se z zelenjavo in na dolgi rok, ko boš par let tako jedu, boš fit ke strela. Prej fit kot Martin Strel. Mislim, kakšni obupni na svet je. Znebi se vse hrane, ki te veseli v življenju in čez par let boš fit. Mislim, ne dejansko fit, ampak bolj tako, švohi, ni kakav, ampak hej, boljše to kot zdravo jesti in se gibat, ker živali so naši prijatelji ali neki. Če hočeš, ti lahko tudi pri tem pomagam, brezplačno ni problema, lahko narediva primer. Slovenski komik shujšal s tem, da je jedel ko prašič, a ne bilo dobro? Oh, wow, ta smeh, ta obupen, prisiljen smeh. Ko da se že toliko časa ni smejala v življenju, da je pozabila, kako to počnejo normalni ljudje. In niti ne gre za osamljen primer. Fak, a ne boste vi meni vzeli še sladkorja, vse to isto kot heroin, droga. Res ne vem, kaj bi bilo težje. Dejansko jest samo banane do smrti ali to poslušati vsak dan. Drugače pa mi je ful všeč, ko je rekla, da bi mi ona to pomagala brezplačno. Kot da je mislila, da drugače bi jaz njo plačal, da je delam reklamo, ko govori folku, da naj jejo prašičjo krmo. Bi že skoraj mislil, da dejansko verjame te stvari, ki jih govori, ampak se na določenih točkah res jasno vidi, kako manipulira z jezikom. Človek, da se nisi kaj dosti gibal v življenju. Ker če bi se, bi vedel, da rabiš energijo in da rabiš predvsem cukor. Ko govorim sladkor, mislim krompir, riž, sadje, sadni sok, polento, testenine, beli sladkor, rjavi sladkor, kokosov sladkor in tako dalje. In kako dalje? Naštela si totalno ločene stvari in se delaš, da je vse skupaj samo cuker. Ni! Krompir ni fucking cuker! Jaz vem, da ni cuker, ti veš, da ni cuker, vsi vemo, da ni cuker. Če rečeš nekomu, če ti lahko da sladkor za včaj in ti on da en krompir, mu ne rečeš, a ja, sem mislil tisti drugi sladkor. Ampak rečeš, kaj the fuck si ti kadil? In če nimaš nekih obveznosti tisti dan, kaj je kaj ostalo? Pač vemo, da krompir ni cuker in edini razlog, da se delaš, da misliš, da je, je to, da veš, koliko škodljivo je nekomu debelemu reč, naj je več dejanskega belega sladkorja.
Upam, ampak še vedno daješ ven take izjave, ker so clickbait za bajse, ki so do odvečnih kil prišli lih zato, ker jim je preveč všeč sladko. To, kar delaš, je ogabno. Ravno zaradi tega, ker v medijih pišejo taki nesmisli, da moramo jesti omejeno količino sadja, smo pa sadjejede opice. Kje the fuck si ti prebrala, da naj ne jemo sadje? Kdo je še to kdaj rekel komurkoli? Mogoče ne piti toliko sadjevca, ampak ne jest sadja še nisem slišal v življenju. Sej verjamem, da pride prav si izmišljivati take glupe izjave, da tvoje potem izpadejo manj odbite v primerjavi, ampak kaj res nisi našla kaj malo bolj kredibilnega? In ko boš naslednjič kritiziral kitajsko študijo, da je bila 100-krat debankana, mi povej strani, koga je bila debankana. Strani celotnega interneta več ali manj? A strani slovenskih fitness trenerjev, ki prodajajo svoje proteine in pravijo, ja, ta študija ne velja nič zaradi tega, ker je epidemiološka. Ful dobro to, kako Špela obtožuje ljudi, da prodajo svoje proteine, medtem ko prikladno pozabi omeniti, da ona pa prodaja svoje e-priročnike. Kar pozabim. Sej brez skrbi, Špela, ne pravim, da je to, da prodajaš tvoje priročnike isto, kot če bi prodajala neke proteine, ker proteini dejansko delujejo. No, ampak gremo kar na rezultate mojega hujšanja, da bomo imeli nekaj za primerjavo. Kot ste mogoče že zasledili v kakšen od mojih livestreamov, sem si lani avgusta na fuzbolu grdo zvil gležen. In to je pomenilo, da nisem več mogel normalno športati kot prej in seveda so se kile začele nabirati. Vrhunec so dosegle nekje oktobra-novembra, ko sem prvič v življenju tehtal 95 kil in sem zgledal nekaj takega. Samo glejte prosim, kakšen knedel sem bil tle. No, potem pa mi je gležen začel počasi okrevat in sem si ena, kupil sobno kolo, dva, nehal kupovati sladke pijače in tri, zmanjšal vnos ogljikovih hidratov. Ne čisto na nulo, ampak sem jih poskusil jesti nekje pol manj kot ponovadi. No, in s kombinacijo manj hrane in več športa sem čira fucking čara začel hujšati. Brez skrbi, imamo graf! Začne se komaj z novim letom, ker prej se nisem spomnil tega beležit, ampak prišel sem iz 95 kil na tam nekje okoli 86. In tako sem zgubil slabih 10 kil brez neke hude lakote ali stradenja, kot Špela to opisuje. Oziroma, če prikažem stvari s slikami, sem iz tega prišel na to. Zdaj pa sami ocenite, če je delovalo ali ne. Mimo grede, Špela si mi je v svojem videu kar malo privoščila in to predvsem na račun moje postave. Riž, pašta in podobno in pa tudi več športajte. Nauk zgodbe o hujšanju in zaključek tega videa je... Neznanega znanega, ne vem koliko je vam znan slovenskega komika, zato da takrat, ko greš športat, ko greš hoditi na kokoško, ne vem, če ti je to že pretežko, in pa boš za celo življenje ostal en tak... Zavaljenc moček, ki bo pač delal live na svojemu balkonu in tam pač pekel na žaru. Kar mi je bilo kar všeč, ker me kar zabava, ko me nekdo prca in predvsem pa, ker mi to da dovoljenje, da se jaz zdaj malo pohecam iz njene postave. Špela, zgledaš malo bajsa. Sej si poskusila to malo skriti, s tem, da se snemaš od joškna vzgora, ampak še vedno vidimo tvoje mortadela rokice in tvoja polna lička. Malo se te je primil v starižek. Razlagaš ljudem, kako biti fit, ampak zgledaš kot neka mamica, ki je malo obupala po tretjem porodu. Špelika, špečiča, jakite si! Tako si zgledala na video iz leta 2018. Živjo! Moje ime je Špela in že od nekdaj sem bila presneto rodovedna. In tako si izgledala lani. To je tak zavaljenc moček. Ja, kaj pa se je zgodilo, Špelca? A so ti potaknili čevapčiče v cukr? Kaj nisi rekla, da po par letih je človek fit od te tvoje diete? A si zamešala eno črko, Špelca? Ker če bi dal te tvoje slike napred in po reklamo za dieto, bi folk mislil, da sem jih na robe obrnul. Špelek. Pa drugače, samo da se razumemo, tega ne govorim izključno iz lastne zabave, ampak tudi, ker ženska širi ful enih nesmiselnih in potencialno nevarnih neumnosti okoli. Zdaj imam tukaj tvojo krasno knjigco oziroma priročnik za naravno razstrupljanje s sadjem in posti, vrnitev k vitalnosti. Danes pa boš govorila o tem, da bolezni pravzaprav ne obstajajo, da so samo čiščenja, tako in poškodbe tkiv. In vem, da nje ne bom prepričal, da naj s tem neha, ampak mogoče bom vsaj koga, ki je sledil, prepričal, da naj neha poslušati bajsiko o tem, kako shujšati. In to je to za danes. Lajkajte ta video, če ste tudi vi kaj malega shujšali med tem, ko ste mogli poslušati Špelo. In naročite se na moj kanal, da se moje število subscriberjev malo zredi. Ajde, čau.